kako, koliko daleč je šlo pri, koliko daleč je res to, kar pravite, da so bila sredstva nesorazmerno porazdeljena in tega preprosto ne vem, ker preprosto bi si mogel bolj natančno pogledati delitev in iti tudi v natančno razporeditev in pogledati, kaj je resnica na tem. Ampak v vsakem primeru bom temu posvetil pozornost. Edina stvar, ki bi jo rad ponovno upozoril, je, da tudi približno ta sredstva sicer so pomembna in mislim, da bi bilo tudi prav, da se v naslednji finančni perspektivi okrepijo, vendar tudi približno cilje, ki so pred nami in ki so povezani z ohranjanjem narave na kateremkoli področju, ne moremo gledati in dosegati skozi te. Zame je vendarle primaren ta horizontalni pristop in jasna vključitev vseh prioritet, ki so povezane z okoljem v ruralno politiko, v strukturno politiko, v vse te politike, ki so ključne in ki imajo tudi v konec koncev znanstveno raziskovalno politiko, vse te politike, ki so pravzaprav ključne, da lahko spremenijo ta široki tok sredstev. Tu se mi zdi, da bi morala biti v prihodnosti moja ključna pozornost. Hvala lepa. Strinjam se s pomembnostjo horizontalnega pristopa, ker pa ste dejali, da nimate podatkov, morda postrežem samo z dvema, 19 držav članic ni izčrpalo sredstev, 9 jih je počrpalo manj kot 50% in zaradi tega tudi sama ocenjujem, da to ni problem posamezne države članice, temveč je resnično evropski problem in zato bi zdaj le tudi vas izzivam oziroma bi želela slišati od vas, da se boste tudi osebno zavzeli, da bodo v komisiji analizirani vzroki za tako stanje in seveda, da se sprejmejo ustrezni ukrepi, da se izboljša. Bil sem seznanjen s tem, da so določeni problemi pri črpanju tega denarja. Tisto, kar ste dejali, to bom tudi naredil. Skratka, bom poskrbel za to, da bo tovrstna analiza opravljena. Skoraj da dvomim, da že ni. In vkolikor še ni zanesljivo, bom poskrbel, da bo upravljena in da bom tudi osebno se seznanil z njenimi rezultati, tako da bom vedel, kako naprej.